Termoelektrarni Šoštanj zaradi predvidene izgube od 150 milijonov do 200 milijonov evrov prihodnje leto grozi stečaj. Pristojno ministrstvo meni, da bi bilo ob stečaju ogroženo ne samo pridobivanje energije, ampak tudi ogrevanje ljudi v Savinjsko-Šaleški dolini. Brez ogrevanja bi ostalo 35 tisoč prebivalcev, pa tudi celotno gospodarstvo tega območja. Ministrstvo napoveduje, da bo katastrofo skušalo preprečiti z intervencijskim zakonom, okoljevarstvene organizacije pa krivdo pripisujejo neodgovorni politiki. Pristojni minister izgubo pripisuje krizi. Z interventnim zakonom bo vlada preprečila stečaj, predvsem zaradi vloge Teša. Ključno je, da je Teš še vedno in še nekaj časa bo edini vir za oskrbo toplote. Mi ne moremo enega največjih sistemov daljinskega ogrevanja naenkrat prestrukturirati. S tem se kupujemo tudi čas. Že leta 2010 so kriminalisti začeli zbiranjem informacij, čez 4 leta so aretirali nekdanjega direktorja Uroša Rotnika. Sodni procesi še niso končani. Končna cena šestega bloka je bila 1,3 milijarde. Parlamentarna preiskovalna komisija pa je ugotovila, da so vse vlade od leta 2004 do leta 2012 ravnale neodgovorno. Največjo politično odgovornost pa nosi nekdanja vlada Boruta Pahorja. Ta zgodba naj nam bo vsem opomin, kam lahko pripeljajo brezglava politična dejanja in pa neupoštevanje kritičnih glasov civilne družbe. To tveganje smo bili prisiljeni sprejeti in tudi v bistvu zraven tega breme nesposobne politike se zdaj prenaša na nas, na državljanke in na državljane. Tudi minister Kumer krivdo pripisuje napačnim odločitvam politike in priznava, da Teš potrebuje dodatna sredstva za delovanje. Tržne razmere ne omogočajo stroškovne cene delovanja termoelektrarne Šoštanj in premogovnika Velenje. Ker cene električne energije beležijo trend padanja, cene ogljičnih kuponov pa naraščajo, bi Teš in premogovnik Velenje po napovedih naslednje leto lahko beležila izgubo v višini med 150 in 200 milijoni evrov. Potem, ko so v splošni